Lepo vabim vse gledalke in gledalce televizije E-Posavje na Koprivniško noč. Letos 15. avgusta od 16. ure dalje. Najprej bodo vaške igre, nato bo podelitev krajevnih priznanj, nato pa velika veselica s fehtarji in ansambla Jarica. Vse skozi bo spremljevalni program za otroke. Se pravi, otroška igrala, sladkorne pene, baloni in tako naprej, animacije razno razne. Tako da za vsakega bo neki. Pričakujemo, da lahko nas bo kar veliko, vreme kaže, da bo, da smo zadeli prav termin. Je pa že neka tradicija v tej koprivniški noči, ne? Tako da je že deveta dejansko tukaj na igrišču. Vaški igr so pa že 23. tradicionalne. Tako da vse skupaj nam nekako uspevano. Krajevna skupnost Koprivnica, vse skupaj nas je okoli 700 krajanov. Svoj praznik praznujemo 15. avgusta na Marijinom nebovzetje. Naš praznik sovpada z praznikom cerkve, se pravi 15. avgusta je Marijin praznik in po tem prazniku je tudi se pravi je naš praznik krajevne skupnosti, ker cerkev je posvečena Mariji. Tako da ob 10. se ponovadi dobimo že pri sveti maši, se še tam malo podružimo, potem gremo po večini na koselo, potem pa tisti, ko smo udeleženi, pa organiziramo že malo prej, drugi pa po 16. uri na vaške igre, potem ob 18. uri podelimo priznanja. Letos bo dobil naš krajan Peter Planinc, priznanje krajevne skupnosti. Po 19. uri se pa vsej skupaj podružimo. Ne bi pomogla, no, krajevna skupnost, se pa res zahvaljujemo svet krajevne skupnosti PGD Veliki kamen, ki nosi veliki del organizacije, te koprivniške noči, v sklopu katere obeležujemo tudi naš krajevni praznik.